Se mi je realno bed, da vam letos ne morem narediti neke proper knjižne police, zaradi tega, ker sem bolj kot ne vse svoje knjige upokojila in jih nesla v Velenje in pač ne kupujem več fizičnih knjig. Lahko vam pa pokažem, kere knjige imam tukaj gor. Te sem v bistvu obdržala, ker so bolj stroka. Niso stroka. Mislim, nekaj, kar me zanima, pa niso glih fiction, bolj psychology, pa te stvari, tako da... Ja, dajmo kar začeti. V bistvu bi vam rada preden začnem z unimi knjigami pokazala še v bistvu, katere revije trenutno berem. To je v bistvu edina fizična stvar, ki jo kupujem, da berem. Ok, največkrat berem History, na katerega sem tudi naročena in prihaja v Velenje k moji mami in pa mi mami to pošlje sem, zaradi tega, ker obe dve beremo. Best revija na svetu, ker se ful veliko naučiš v zgodovini in ja, meni je ful zanimivo. No. Sicer ne maram onih člankov o drugi svetovni vojni, ki ima že vrglave, ker ni to zanimivo, ok? Naslednja revija je The Empire, s katero izvem, kjeri novi filmi prihajajo. Mečkam behind the scenes od filmov, kot lahko vidite tukaj Aquaman, pa Wonka recimo. Je sicer malo dražja revija, tak 13 € je v mladinski knjigi, ampak če vas zanimajo filmi, ful priporočam. Pol itak imamo Kozmota, ki pač ga po moje vse ženske beremo in pač je tak, kako se temu reče, self-care day, ko prije nov Kozmo, pa si fajn narediš zraven kavico, pa pol prebereš, prilistaš novega Kozmota in je pač cel vibe. Pol pa fun fact, cool je nazaj, zdaj, I know, jaz sem stara 26, ok, jaz nisem target group coola, ampak glede na to, da so dali novo številko v bistvu za december, ker to pred kratkim pač nehal delati revijo, ampak zdaj so naredili spet za december, teda letite v trgovino, kupite cool, zato da se vrne in bojo spet lahko redno izdajali revije, ker je res moje najstništvo, meni je ta revija pomagala skozi marsikaj, tudi če ni v tej reviji nič več, kar bi bilo dejansko pač za mene, ker honestly I'm too old, ampak vseeno je vsak mesec kupim, ker je pač tak memories, pa da malo pokažem support. Imamo pa še tole, Hammer. Toto sem vzela zaradi tega, ker je pač Ghost, pa še eno sem vzela, v bistvu te revije ne kupujem redno, razen če je res ful zanimiv ga not. Tale je bila. Tenacious D edition. Ta mislim, da je bila kjerga meseca maja ali pa nekje takrat, ko smo z Juretom bila na koncertu Tenacious D, da je bilo perfekt. Naslednja revija, ko jo kupujem v bistvu tudi skoraj vsak mesec, je tale Imagine FX, v kateri je ogromno enih artistov pa art hacks. Meni je super ta revija za inspiracijo za risati, zaradi tega, ker če me poznate, veste, da sem v art bloku po moje že 5 let in s to revijo v bistvu mečkam se mi odpre, ker pač vidim, koliko so eni umetniki res amazing in priporočam tole revijo vsem, ki se ukvarjate z kakršnemkoli artom. Pa imam pa še najbolj random stvar na svetu. Jaz, ko sem bila mlajša, sem bila full fan Miki Miške in zdaj so začeli delati tole novo Jaka Racman edition in ko sem tole videla v trgovini, sem jo itak mogla kupiti in potem sem opazila, da tule piše številka 1 in sem bila, jaz bom imela celo kolekcijo tega in evo jih, vse 4, ki so do zdaj prišle ven, to je zdaj moj nov obsession in sem pač obsedena s tem. Ok, zdaj pa gremo na dejanske knjige, ki jih imam tukaj zgori na policiji. Learn to Draw Manga Women, a Beginner's Guide, ne vem, če sem to že lani kazala, ampak again, zaradi tega, ker pač imam art block in rabim nekaj, da mi malo daje inspiracije, da malo več rišem. Potem imamo tole, toksični ljudje, jih imamo vsi v življenjih in jih noben ne mara. Je v bistvu pač knjiga nasploh, kakšne so vrste toksičnih ljudi in kako se jih znebiti. Potem imamo Premagovanje anksioznosti za telebane, to mi je kupila mami že leta nazaj, ker sem pač ful stragala z anksioznostjo in sem zdaj pač začela končno tole mečkam bolj orang brati. Moram reči, da mi pomaga malo raziskovati, kaj so ti občutki in da malo bolj razumem sebe in druge, ki mogoče straglajo z istimi problemi. Obkroženi z idioti. V bistvu je serija knjig, obstaja še Obkroženi z narcisi ali nekaj takega, ampak jaz imam tole in ja, pač people are stupid, ok? Obožujem raziskovati, zakaj se ljudje na določene načine obnašajo, ok? Why Men Love Bitches. To knjigo sem po moje že 2 leti nazaj omenjala, ker in jo imam še vedno na policiji. Zato, da jo vsake toliko cajta mečkam kazalo. To je pa iz knjige, ki sem jo posodila mamiki, od Nine Osenar. Vse bi vam je pokazala, sam jo ima trenutno mami. Nisem jo še prebrala, ker je mami rekla, jo bom jaz prvo in
ja. Potem imamo tole, zanimivo. Zakaj imam jaz tole? Nimam najstnika, nimam otroka, nisem najstnica, ampak ker dobivam ogromno vprašanj na Instagram, kako pomagati, pač ker nisem več sama najstnica in ker nisem polna znanja, da vem čisto vse o življenju, mi je pač lažje, da preberem kako tako knjigo, da lahko pol kaj pametnega dejansko nazaj napišem, ker če nekdo stragla z enim problemom, s katerim jaz nisem, pač iskreno ne vem, kaj reči in mi tale knjiga ogromno pomaga pri tem. Pol imamo celo en rokovnik, ki sem ga po moje uporabljala glih en mesec. Harry Potter inspired, takrat sem bila Ravenclaw v Hogwarts Legacy. Jaz še vedno ne vem, kjer točno house sem. Jaz sem včasih sem Gryffindor, včasih sem Ravenclaw, potem sem včasih Slytherin in nazadnje sem tudi Hufflepuff. Tako da malo sem v krizi identitete in bi rekla, da sem Ravenclaw in v podznaku Gryffindor, I guess. Mislim, da sem nekaj pisala, zato ko sem igrce igrala, ko sem si plan pisala. 5 jezikov ljubezni, ki jo priporočam vsem, ki ste v razmerjih ali pa hočete biti v razmerjih, zato da mečkam bolj razumete sočloveka in se učite o partnerju ali pa o svojih jezikih ljubezni, ker ima vsak človek svojega in obstaja jih 5 in je fajn, če razumeš jezik od partnerja in da partner razume tvojega, ker se pa lahko boljš razumeš. Potem imamo Healing Through Words od Rupi Kaur, v katero sem tudi, ne bom vam kazala. This is private stuff, ok? V bistvu je v obliki zvezka, vam bom nekaj pokazala, kjer še ni polno. Tekle imaš v bistvu navodila, kaj pisati in potem tukaj na to stran pišeš, pa moramo omeniti, da je tale papir, noro kvaliteten papir in je tak moj najljubši za pisati. Ta knjiga mi je ogromno pomagala tak skozi težke čase, ker sem ogromno pisala in moram pa pohvaliti, no, pač, če imate kakršnekoli težave, pa pač rabite healing, ta knjiga. Kakebo, v katero, ne vem, da sem nazadnje pisala, pa sem se rekla, naj imam na polici, zato da me spominja, ne morem šparati. Japonska umetnost premišljenega trošenja in pa imaš noter takle planerček in pa si pišeš, kaj vse zapravljaš čez teden. Bird by Bird, tudi sem verjetno že govorila o njej. Ta je pa za pisanje, zdaj nisem prebrala še cele, mislim, da sem jo prišla sem do pol, pa sem pa nehala brati for some reason, ker sem najdela nekaj drugega. Ampak je pač Instructions on Writing and Life, ker bi rada enkrat napisala knjigo in moram se spraviti k temu, ok? Še bo to moj cilj za 2024, da končno napišem knjigo. Ja. Moški so z Marsa, ženski so z Venere, še ena taka, da pač razumeš partnerja, fajn se je pogovarjati o teh stvarih in pač razumeti sočloveka. Ja, če imate relationship issues, it's important to grow, it's important to learn. Ne veš vsega, you have no idea, kaj gre drugi osebi po glavi, sploh če ste pač heterosexual, ženska v razmerju z moškim ali pa moški v razmerju z žensko. To je mogoče malo seksizem. Vseeno obstajajo ene stvari, ki ženski ne razumemo na moških in moški ne razumejo na ženskah in pač take knjige lahko pomagajo, ok? Pa nismo vsi isti, ne pravim tega, sam pač ene fore pa so, no. Potem imamo The Squiggly Career, ki je v bistvu tak priročnik za Ditch the Ladder, Discover Opportunity, Design Your Career, za pač grajenje k svoje kariere. Nisem je prebrala še, malo sem jo sicer začela, ampak jo moram. How to Date Men When You Hate Men je tudi ena v seriji kako razumeti nasprotni spol in je taka na zelo prijeten način napisana, na pač smešne fore so noter in jo tudi priporočam bolj kot ne vsem ženskam. Še ene knjige sem najdla. Tukaj imam pa knjige, ki mi je v bistvu mami kupila na Japonskem, ker sem imela pač rojstni dan in jaz obožujem knjige in mi je kupila knjige. Najdla smo to kolekcijo knjig v bistvu učenja angleščine za Japonce in mi je kupila mami moje 3 favorite, se pravi imamo The Steve Jobs Story, The Great Gatsby in pa seveda Sherlock Holmes. Ful so preprosto napisane, pač simple English, tako da če se slučajno angleško učite, vam ful priporočam take knjigice kupiti. Pač te so ok, te so za iz japonščine se učiti. Pač te sem na japonskem kupila, kakor lahko vidite. There's kanji. Ja, priporočam, če se hočete naučiti angleško, take simple knjige za začetek, pa pač bereš naprej. Potem pa imamo še 2 zelo zanimive knjige, to sta pa tele Sherlock mange. 2 že imam doma v Velenju pri mami in manjkalo mi jih je par. Zdaj te 2 sta pač japonska verzija, se noter piše angleško, ampak so prevodi japonski zraven. In jaz sem obsessed, pač look at this, it's so pretty, it's Sherlock. Ja, gledamo. Kjer fangirl sem jaz. Pač I have 2 moods, ali sem nek psiholog ali pa berem mange. No in between. So pretty. Hello. Še 2 zanimive stvari vam lahko pokažem, niso knjige, ampak vsem po moje fitalo ta video. Moja 2 najljubša seta je tale Horror Tarot. Je v bistvu pač horror inspired in so noro lepe karte. I fucking love that. Ja, pač res so pretty. Art je
stunning. In tudi to je nek način, da v bistvu me inspirira za risati. Pa še drug set, je pa Skyrim set, kako je dobro. Ta zdaj glede arta ni to beautiful, kakor je horror, ampak vseeno. Mislim, honestly, te bi res lahko bile lepše, no. Malo sem razočarana. Mislim, drugač cute mi je, zaradi tega, ker pač vse te stvari poznam in obožujem Skyrim, ampak ene so full preveč boring. Kaj je to? Vse te arkana so res cute. Look, a ga poznamo? Ja. Te so pa res boring, no, pač so pa kar neki. Ta dva seta actually full ne uporabljam, zaradi tega, ker sta pač bolj kot ne art pieces. Imam pa tistega, ki ga dejansko uporabljam, je pa tale, tega uporabljam, odkar sem ga kupila skozi samo tega. Tak najbolj klasičen, najlepši, mislim, zlat je. Hello? That might be a sign. Tukaj je pa res vsaka karta art pieces za sebe, absolutely obsessed. V glavnem, to je to za tale video o knjigah. Malo sem dodala še druge stvari, zato da ne bo toliko boring. Tokrat nisem govorila o tem, kaj imam na Kindlu. Če pa vas mogoče zanima, kaj berem na Kindlu, mi pa napište in bom tudi o tem naredila video. V glavnem, to je to za današnji video. Upam, da vam je bil všeč in kakor vedno, lajkajte, subscribite se, napište kak komentar, kako vprašanje, jutri vam odgovorim in lepo se imejte, veliko se smejte, vidimo se jutri. Ciao! You better watch out, you better not cry, you better not call on yours Jedi. The Empire is coming to town. We have a Death Star, we've tested it twice, tracking down rebels and ending their lives. The Empire is coming to town. I have a very bad feeling about this.